Tukaj Sabina in danes bomo skupaj zasajali cvetlični lonec z različnimi cvetlicami. Cvetlice so pomembne tudi za naše čebele, tako da dajmo se kar lotiti, da bo bolje za okolje. Pa si poglejmo, kaj rabimo za zasaditev. Za zasaditev potrebujemo posodo, potrebujemo zemljo in pa seveda cvetlice. Jaz pa dodam še na dno posode take kroglice, ki zadržujejo vlago. Na to dodamo zemljo. Uporabljam kar zemljo za cvetlice. Na to pa dodajamo različne cvetlice. Recimo tole je pelargonija, ki jo bom dala jaz na sredino, da bom imela čim več prostora. Dodala ji bom pa še več zemlje, tako da bo nekje do vrha posode. Naša zasaditev je končana in sicer mešana zasaditev je najboljša, vsaj zame, ker tako izkoristimo celoten prostor. Na sredini imamo pelargonijo, na štirih vogalih pa štiri fuksije. Tako da zdaj bomo to postavili v pol senčni prostor, seveda zunaj, in bomo redno zalivali. Ne pa pozabiti, da lonec rabi podstavek. Da bo pa še bolje za okolje, pa poskrbimo, da tole embalažo ponovno uporabimo in je ne zavržemo. Tako bomo res poskrbeli, da se ponovno uporabi čim večkrat in hkrati vzgajamo lahko svoje sadike. Tako da, to je bilo to. Če vam je bil video všeč, ne pozabiti lajka, drugače pa naslednjič gledamo v bolje za okolje.